Ivan Gril iz opozicijske SDS je prepričan, da je poročilo pomankljivo in da nadzorni odbor ni dobil pogled vseh dokumentov, s katerimi razpolaga občinska uprava, temveč zgolj tiste neobremenjujoče. Posebno pa nas je presenetil odziv občinske uprave na določene ugotovitve, ki so bile nedvomno dokazane, tako s zakonom o javnih financah, kot tudi z podobnim primerom s strani računskega sodišča, kjer pa je občinska uprava enostavno demantirala, da pač tisto pač za njih ni potrebno kaj upoštevati. Gregor Macedoni prav tako meni, da poročilo ni celovito, saj gre zgolj za priporočila, pogreša pa ugotovitve. Sem jim pa zelo enostavno vprašanje postavil, kako lahko samo pasivno sprejmejo trditev, da je 2 milijona 670 za nakup preveč, krati pa ni 6 milijonov 400 za najem, torej ne za lastniški nakup ali pa po nekem obdobju leasinga za prehod v last. Zakaj je 6 milijonov 400 sprejemljivo? Predsednica nadzornega odbora Elizabeta Gril stoji za vsem, kar piše v poročilu. Del odgovora o tem, ali so dobili vso dokumentacijo, pa po njenem leži v uporabnem dovoljenju. Kljub temu, da so ga od občine zahtevali, ga na koncu niso dobili, pravi. Drug primer tega od dokumentacije, kar je tudi razvidno iz našega poročila, je pa ta, da smo zahtevali v razgovorih kriterije, po katerih so se odločali za bodočega najemnika. Teh kriterijev nadzorni odbor nikoli ni dobil. Iz tega lahko sklepamo, tako Grilova, da morda nismo dobili še katerih drugih za odločanje odbora pomembnih informacij. Ne vem, kdo bi si dovolil finančno dokumentacijo skrivati, kajti finančna dokumentacija in vse ostale je javnega značaja in mislim, da je nadzorni odbor korektno opravil svoje delo. Dejstvo pa je, da so očitki v neki meri tudi upravičeni in tudi njihova priporočila v celoti upoštevajo. Če bo v nadaljem postopku karkoli ugotovljenega, pa se bo odzvalo tudi računsko sodišče, dodaja Muhič.